torej po tem ponedeljkovem tragičnem dogodku, za katerega vsi zelo dobro veste, ki je eden najbolj tragičnih v Sloveniji, zagotovo pa najbolj tragičen vsaj te vrste za policijo na naši policijski upravi, je današnja novinarska konferenca namenjena temu, da predvsem povemo malo bolj podrobno o tem, kaj so kriminalisti uspeli v teh dveh dneh ugotoviti. Vaša sogovornika danes, za tiste, ki jih mogoče ne poznate, je poleg mene Danimir Rebec, direktor policijske uprave Koper, in poleg njega Dejan Jurič, vodja sektorja kriminalistične policije policijske uprave Koper. Predlagam, da tako kot je navada, da pustite najprej besedo njima dvema, potem pa seveda lahko tudi kaj vprašate. Predajam besedo kar gospodu Rebcu. Hvala. No, kot ste že seznanjeni, je prišlo do tega tragičnega dogodka na moču policijske uprave Koper. Zaradi tega smo izredno pretreseni in tudi prizadeti. Saj smo izgubili 43-letnega sodelovca policista postaje prometne policije Koper, Žnidarčič Iva, ki je opravljal policijske naloge v ponedeljek v bolnici Izola in seveda pri tem izgubil življenje. Njegovo življenje je dozel za zahrbtnim napadom 70-letni storilec. Moram priznati, da je to v moji 34-letni policijski karieri najbolj tragični dogodek, za katerega sem upal, da se nikoli ne bo zgodil. Ob tem tragičnem dogodku izrekam iskreno sožalje vsem policistom, policistkam, svojcem preminulega in njegovim prijateljem. Prav tako izrekam iskreno sožalje družini, sorodnikom, kolegom in sodelavcem ustreljenega in pokojnega zdravnika. Za vodje ni težjega trenutka, kot svojcem umrlega sodelavca sporočiti žalostno novico, da se njihov najbližji ne bo vrnil več domov iz službe, ki jo opravlja vestno in pošteno. Skupaj z generalnim direktorjem policije in komandirjem postaje prometne policije Koper smo to žalostno novico svojcem sporočili še isti dan. Pred eno uro pa sem se vrnil iz Ljubljane, kjer sva z generalnim direktorjem policije, gospodom Fankom, v Ljubljanskem kliničnem centru obiskala v istem dogodku s strelnim orožjem hudo ranjenega 46-letnega policista policijske postaje Izola Kranjc Ljuba. Policist, ki je bil s helikopterjem slovenske policije še isti dan odpeljan v Univerzitetni klinični center v Ljubljano in takoj operiran, je priživel izključno zaradi hitrega odziva in strokovne oskrbe zdravniške ekipe bolnice Izola še na kraju dogodka in strokovne oskrbe zdravniške ekipe Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana, za kar se jim iz srca iskreno zahvaljujem. Zdravstveno stanje policista pa je trenutno stabilno in uspešno okreva. Z optimizmom pričakujem, da se bo čim prej lahko vrnil k svoji družini in med svoje sodelavce. Vsem policistom, ki so bili udeleženi pri navedenem izredno stresnem dogodku, je bila že na kraju samem nudena psihološka pomoč, ki sta jo nudili dve naši psihologinji v okviru dejavnosti, ki jih opravljata v policiji. V nadaljevanju pa je bila ta psihološka pomoč nudena tudi ostalim policistom policijske postaje, postaje prometne policije Koper in policijske postaje Izola, saj obe žrtvi, oba policista izhajata iz teh dveh kolektivov. Ob takih trenutkih se vsi bolj zavedamo, da poklic policista ni primerljiv z nobenim od drugih poklicov. In vsakem trenutku pomeni tudi nevarnost za življenje policista samo zaradi tega, ker se na določenem kraju pojavi v policijski uniformi. Zagotavljam, da bomo poskušali narediti vse, da do takšnih dejanj v bodoče ne bo več prihajalo. Čeprav 100% varnosti ni mogoče zagotoviti in se tega tudi vsi zavedamo. To se je pokazalo žal tudi v tem primeru, ko je bil policist ustreljen oziroma umorjen na tako brezobziren in zahrbten način, da sploh ni imel možnosti, da bi se branil. Hvala. Hvala, direktor.
Zdaj pa predlagam, da gospod Jurič, se pravi vodja koprskih kriminalistov, pove še nekaj več, kar je pa znano do tega trenutka o tem krutem dogodku. Izvolite. No, kot veste, v ponedeljek 22.8. okrog 15.08. ure v popoldanskem času je operativno-komunikacijski center policijske uprave Koper pričel prijemati več telefonskih klicev občanov z obvestilom, da je v prostorih splošne bolnišnice Izola prišlo do streljanja, da je neznani moški ustrelil zdravnika in policista in da se nahaja pač na tej lokaciji. Na podlagi takšnega obvestila je OKC PU Koper na kraj napotil več razpoložljivih policijskih patrulj, tako uniformirane policije kot tudi kriminalistične policije. Na kraju samem je bilo ugotovljeno, da sta se nekako med prvimi patruljami na kraj pripeljala policista policijske postaje Izola, že prej omenjeni 46-letni policist in njegov kolega iz iste enote, katera sta neposredno pred prihodom na kraj prejela obvestilo, da je osumljenec, ki je streljal na zdravnika in policista v prostorih bolnišnice, zapustil parkirni prostor bolnišnice z osebnim avtomobilom Chevrolet Aveo srebrne barve in s tem namenom sta policista zablokirala izhod iz parkirnega prostora v predelu zapornic, ki zapirajo oziroma ki omejujejo vhod v plačljivi del parkirišča splošne bolnišnice. Neposredno po prihodu na kraj sta policista zaznala dve istovrstni vozili Chevrolet Aveo srebrne barve, ki sta eno za drugim pripeljala do blokadne točke. Policista so se odločila, da pristopita vsak k svojemu vozilu, ne vedoč, v katerem od teh dveh vozil se nahaja osumljeni storilec, ki je poprej streljal v bolnišnici. 46-letni policist, ki je pristopil k drugemu v koloni vozil Chevrolet Aveo, je pristopil do osebnega avtomobila z uperjeno avtomatsko puško, pri tem pa je voznik brez predhodnega opozorila skozi odprto okno izstrelil en naboj in ga ranil v predelu pod pazduho, kljub temu, da je imel policist oblečen neprebojni jopič. Ustreljeni policist je uspel, kljub temu, da je bil ranjen, izstreliti nekaj naboje iz avtomatske puške. V istem trenutku pa je drugi policist, ki je izvajal postopek z voznikom vozila pred tem vozilom, tudi sam izstrelil, predvidevamo zaenkrat okrog 4 naboje iz svoje pištole v smeri proti vozilu osumljenega storilca. Okoliščine, detajli glede tega streljanja še niso popolnoma pojasneni, saj ogled v tej fazi še ni zaključen. Trenutno poteka ogled vozila v prostorih nacionalnega forenzičnega laboratorija v Ljubljani, kjer bo opravljenih še kar precej balističnih preiskav in drugih forenzičnih preiskav potrebnih za ugotavljanje dinamike samega dogajanja na kraju. Po prihodu na kraj je kriminalistična policija pričela izvajati zbiranje obvestil in pa ogled samega kraja dejanja, ki se je raztezal kar na široki površini, tako v prostorih bolnišnice Izola, kot tudi v bližnji in daljni okolici same bolnice. Z opravljenim ogledom, zbiranjem obvestil in pa zasegom video posnetkov nadzornega sistema splošne bolnišnice smo nekako okvirno rekonstruirali dogajanje tega dne. Nekako je bilo ugotovljeno, da je okrog 15. ure osumljeni 70-letni občan iz okolice Kopra prišel v prostore splošne bolnišnice Izola, kjer je na hodniku čakal na svojega lečečega zdravnika, urologa, 36-letnega, kateremu je prinesel izvide iz Ljubljane, na katere preiskave ga je sam ta lečeči urolog tudi napotil. Po cirka enominutnem pogovoru med osumljenim in pa zdravnikom je osumljeni brez poprejšnjega opozorila izvlekel pištolo, crvena zastava, kalibra 7.65 in pričel streljati na zdravnika.
Sam zdravnik je poskušal z kraja zbežati, vendar je zaradi že zadobljenih strelnih ran omagal na tleh, pri tem pa je storilec izstrelil še en naboj, najmanj en naboj v predel njegove glave. Glede na to, da obdukcija zdravnika še ni zaključena, ne moramo še trditi, koliko strelov je zadelo. Dejstvo pa je, da nekateri streli so zgrešili zdravnika. V konkretnem primeru je en strel prebil steno, hodniško steno in priletel v sosednjo ordinacijo, kjer se je v tistem trenutku nahajala medicinska sestra in pa pacientka. Vendar na srečo je prišlo samo do odboja metka od notranje fasade, notranje stene in tam je padel metek na tla. Po umoru zdravnika je osumljeni zapustil hodnik splošne bolnišnice Izola in se napotil v predel urgentnega bloka splošne bolnišnice. V tistem trenutku je iz prvega nadstropja splošne bolnišnice prišel policist, 43-letni policist postaje prometne policije, ki je v tistem trenutku opravljal druga dela in naloge zvezjene povsem druge zadeve, oziroma konkretno iskati je šel oziroma prinesel je poškodbeni list od enega poškodovanca iz prometne nezgode. Ko je ugotovil, da je prišlo do streljanja in da je bil streljen zdravnik, je tekel v smeri urgentnega bloka, kamor je šel tudi storilec, pri tem pa je neposredno povstopil v urgentni blok oziroma v del urgentnega bloka bolnišnice Izola. Storilec, očitno vedoč, da prihaja policist, na kakšen način je to vedel, ne vemo, sklepamo, da na podlagi kričanja ljudi, ki so opozarjali policista, kam je osumljeni šel, iz video posnetkov se izkazuje, da je storilec očitno pričakal policista pred vhodom v del urgentnega bloka in ga je ob neposrednem prihodu policista iz neposredne bližine, cirka 1 do 2 metra, ustrelil z enim nabojem v predel prsi. Policist se je potekel na kraju samem, izvlekel še službeno pištolo, poskušal vrniti streljanje, vendar je na kraju umagal in tudi na kraju umrl. Prve ugotovitve nakazujejo, da je strel policist dobil v predel srca. Osumljeni 70-letni je na kraju, kjer je umoril policista, odložil svojo pištolo, saj je ostal brez nabojev in je očitno zadnji naboj izstrelil v policista. Pri tem pa od mrtvega policista odvzel njegovo službeno pištolo in se napotil ven iz prostorov splošne bolnišnice. Neposredno pred vhodom oziroma na klopcah, ki se nahajajo na dvorišču pred splošno bolnico Izola, se je storilec usedel in očitno preizkušal oduzeto policistovo pištolo, pri tem pa izstrelil najmanj en strel v smeri proti Izoli. Potem se je ustal in odšel na parkirni prostor, kjer je šel v svoje vozilo. Sam razvoj dogodkov naprej pa sem vam že prej razložil, ko je se svojim Chevrolet Aveom prispel do zapornice in se soočil z dvema policistoma proti Izole. Tekom preiskave, glede samega motiva umora zdravnika, smo lahko nesporno potrdili, da je osumljeni se očitno naklepoma pripravljal na umor zdravnika in se očitno tudi pripravljal na to, da tudi sam izgubi življenje tega dne. Zbiranje obvestil je bilo ugotovljeno, da je osumljeni izjavljal, da ni zadovoljen z zdravljenjem svojega lečečega zdravnika, da zavlačuje z njegovim zdravljenjem, da ga ne napotuje na potrebne preiskave oziroma obsevanja, saj je bilo ugotovljeno, da je imel osumljeni raka. To je verjetno izključni motiv, zakaj se je osumljeni tega dne odločil za svoj strelski pohod v bolnišnici Izola. Prav tako je osumljeni izjavljal svojim znancem, da se pripravlja na svoj pogreb in da bi želel, da se ga žarno pokoplje. S
tem, da njegovi znanci niso mogli povezati teh njegovih izjav z njegovimi nameni tega istega dne. Vse so sklepali, da se je osumljeni sprijaznil svojo boleznjo in da se pač pripravlja na to, da dočaka tudi svojo smrt. Kot rečeno, sama preiskava je še v polnem teku, še vedno nadaljujemo za zbiranje obvestil, da ugotovimo posamezne trenutke dinamike tega dogajanja, predhodno življenje osumljenega. V teku je preiskava vozila osumljenega, ki bo trajala še verjetno dan ali dva, dokler se ne končajo vse biološke preiskave predmetov in pa predvsem balistična preiskava. Na kraju samem smo nekako do sedaj ugotovili, da je osumljeni izstrelil 8 ali 9 nabojev iz svoje pištole Crvena zastava, za katero ni imel nikakršnih dovoljenj in je očitno nabavil na črnem trgu. In da je iz službene pištole policista izstrelil nekako 2 do 4 naboje. Kot rečeno, to bo vse še pokazala balistična preiskava glede dinamike dogajanja na tem parkirišču. No, včerajšnjega dne smo tudi preko okrožnega državnega tožilstva v Kopru podali predlog za upravo hišne preiskave stanovanja osumljenega v okolici Kopra, pri čemer pa nam je okrožno sodišče v Kopru zavrnilo izdajo odredbe za hišno preiskavo z obrazložitvijo, da kazenski postopek se ne more izvajati zoper mrtvega osumljenca in da dodatni dokazi niso potrebni. V nadaljevanju postopka smo opravili razgovor z lastnikom stanovanja, katerega je uporabljal osumljeni, in smo delavci kriminalistične policije vstopili v stanovanje osumljenega na vabilo lastnika stanovanja, pri čemer je lastnik sam izročil avtomatsko puško znamke Thompson, ki jo je imel osumljeni v hrambi, ponovno nelegalno, brez vsakršnih dovoljenj in tudi ustrezno količino nabojev za to puško. Sama kriminalistična preiskava, kot rečeno, bo trajala še nekaj dni. Osumljenec je mrtev, zaradi česar bo na pristojno koprsko okrožno državno tožilstvo podano poročilo o dogodku, in sicer zaradi utemeljenega suma storitve 2 kaznivih dejanj umora, 1 kaznivega dejanja poskusa umora in 2 kaznivih dejanj nedovoljene proizvodnje in prometa z orožjem ali eksplozivnimi stvarmi. Saj je bilo ugotovljeno, da ima pištola, ki jo je osumljeni uporabljal, Crvena zastava, da ima zbrisane številke, kar gre za samostojno kaznivo dejanje, in druga je pa posest avtomatske puške brez ustreznih listin, sama puška pa spada med vojaško orožje. Hvala. Hvala. Zdaj, preden gremo na vprašanje, vam samo povem, da to, kar je Jurič govoril, vam bom tudi pisno potem poslala z neke podrobnosti, da ne rabite skrbeti. Nekaj bomo poslali tudi fotografij po povezavi s tem dogodkom. Zdaj pa vas prosim lepo po vrsti, pa, če ima kdo kakšno vprašanje. Pa mogoče vas prosim še, da se samo na kratko predstavite, samo da ga kdo jih sprašuje. No, dejstvo je dejansko, da osumljenega smo v letu 98 obravnavali za 2 zaporedna ropa, v marcu 98 in v avgustu 98, kjer je osumljeni v obeh primerih z uporabo strelnega orožja, pištole, vstopil v prostore pošte v pobegih in od uslužbenk izsilil predajo manjše količine denarja. Mislim, da v prvem primeru je šlo za protivrednost okrog 4000 evrov, v drugem primeru okrog 1300 evrov v tolarski takratni vrednosti. No, po drugem ropu je bil osumljeni prijet,
in neposredno po ropu je bila mu tudi najdena in pa zasežena pištola kalibra 9 mm znamke Lama. Takrat je bila upravljena tudi hišna preiskava, nesporno je, da drugega orožja osumljeni takrat ni imel. Na podlagi, če se sklepamo, da si je po letu 98 oziroma celo po letu, mislim, da 2001, ko je dejansko prestal zaporno kazen do trenutka tega, na ilegalnem črnem tržišču nabavil tako pištolo crveno zastavo, kot tudi automatsko pištolo Thompson. Ja, moram iskreno povedati, osumljeni je storil kaznivo dejanje kar pred nekaj leti in iz same kazenske evidence je izbrisan, tako da so uničene tudi vse listine, ki se nanašajo na te primere. Uspeli smo ugotoviti, da je bil kasneje, se pravi pod izvršenih dveh ropih, obsojen še pred okrajnim sodiščem v Piranu zaradi povzročitve lahke telesne poškodbe. Sicer takrat pravnomočno obsojen na 2 meseca ali nekaj več kazni zapora, pri čemer je mesec in nekaj dni prestal v zaporih v Kopru. Hvala. On pa je povzročil, da je lahko. Ne vem. Je arhivirana zadeva in to je vse, kar smo uspeli pridobiti. Ta dva avta na parkirišču zgorje pri bolnici sta bila eden za drugim, ta dva ista avta. Ali eden za drugim, ali prvi in tretji avto nekako, no? Ali bo eden vmes za eden. On je bil to, za, on je bil zadnji, ali je bil spred? Ta drugi je bil v drugem vozilu, oziroma v zadnjem vozilu, ja, osumljeno. In ta prvi avto je bil pa kdo? Nekdo, ki ni bil povezan z zadevo. Ni bilo nevarnosti, da bi ta prvi avto kaj streljali, ne? Ne, ni bilo nevarnosti ne za prvi, ne za drugi avto, da bi streljali, ne? Ker če ne bi prišlo do streljanja osumljenega, tudi policisti ne bi odvrnili se strelje, ne? Učeno vprašanje v zvezi s preiskavo, ne? Vi ste stopili torej se pravi stanovanje, ki je Gregor je živel, ni bilo na njegovi lasti, to je bilo on po najemu. Niti ne, uporabnik stanovanja. To se pravi, če ne bi lasnik sam na svoj pobudo rekli, pridite notri, če bi recimo to stanovanje bilo prav njegovo, bi danes te težke ne bi mogli prediti. Tako je. Mogoče pojasnili predstavljeno sodniku Mateju Štrosu, ki je zavrnil ta nalog, da ima morda v stanovanju, da je imel eksploziv, morda ga je vem, aktiviral, da tudi samomorilskim teroristom obliguje stanovanje. Sami naši pobudi smo obdružili, da bi iskali še drugo orožje, saj je bilo nesporno, da je glede na to, da je storilec na kraju streljal, odzel pištolo in kljub temu nameraval zapustiti kraj, se pravi streljanja. Lahko sklepamo, mogoče tudi, osnovano sklepamo, da je nameraval iti na naslov svojega bivanja, kjer bi se zabarikadiral in uporabil tudi drugo pripravljeno orožje ali pa celo eksploziv. Smo navajali v naši pobudi, da nameravamo iskati tudi morebitno drugo orožje, ki se ga je osumljeni nabavil za svoj strelski pohod, vendar odgovor je bil takšen, kot je bil. Eksploziva ni imel še dodatni, ali še dodatni? Ne, ne. Pa to puško ste našli tako, ste iskali, našli ali jo je ta sosed prijel, pa vam jo je izročil? Lastnik stanovanja nam je izročil. On je šel pregledati prostore svoje in to puško prinesel. Ste zunaj čakali? Ne, ne, smo vstopili z njim, izdali smo v skladu zakonodaja potrdilo vstop v stanovanje, vendar nam je lastnik sam izračil. Je že pregledal zakonodaj? Ne. On je trdil, nam je izjavljen, da je posedoval, da ni vedel, da ne ve, da ima orožje. Ne. Ker je ključno našel, skaj pregledal stanovanje. Kje ga pa našel? Zdaj, mislim, da je bila na posteli. Na posteli? Ja. V spalnici? Tako detaljno res ne vem zdaj, no? Ne, ne, nisem se niti uspel. Na čeloma je bila pripravljena, torej, če je bila na posteli? Lahko, sklepam. Ste pregledali tudi, recimo, ne vem, ker govorilo se je, da ima nek seznam ljudi, ki bi se mora pisati. Če ste kakšne listine, bi gledali kakšne, nekaj, nič. Ne, mislim, sklepam, da je do te informacije o listih zdravnikov, ki so namenjeni za likvidacijo, kakor sem zaznal v medijih,
prišlo na podlagi tiste listine, ki je bila na kraju umora zdravnika najdena na tleh, se pravi, to je bil pa ta izvid iz kliničnega centra, ki mu ga je osumljeni izročil neposredno pred streljanjem. Se pravi, sklepam, da je na podlagi teh detajljev prišlo do te dezinformacije, da je osumljeni imel list oseb, katerih je mislil likvidirati. Ali lahko samo še enkrat, jaz ne razumem. Se pravi, vi ste šli v zgornje nadstropje in ste nekako samo zraven stali. Zdaj mi lahko domnevamo, da to stanovanje ni temeljito pregledano, tako kot bi sicer, če bi imeli nalog za hišno preiskavo. Stanovanje nesporno ni detaljno pregledano. Še en detalj, je bila puška, je imela naboje za... Nabita. Ja. Tega detalja ne vem, v tem trenutku res. Koliko policistov pa je šlo v stanovanje? Dva kriminalisti. Ampak sta poleg, nekako spremljala gospoda in gospod je v malo. Brez kakršne koli aktivnosti. A imate možnost ponovno zaprositi, glede na to, da je vas zdaj najdena ta avtomatska puška, to kaj spremeni? Glede na obrazložitev v zavrnitvi, mislim, da ne. Ampak resnično pa lahko dovolili, da vi detaljno pregledate stanovanje. Ja, teoretično, da. Boste izrabili to? Če nas bo lastnik pozval, po posvetu z okrožnim državnim tožilcem, mislim, da ga. Samo še to na hodniku, ko je imel ta razgovor s tem zdravnikom, je zelo kratek. Kdo kaj slišal, recimo, da bi bo kaj očital? Je kaj znanega iz tega dialoga? Ne, ni znano, rečeno z video posnetka nadzornega sistema, pa ni zaznati, da bi prišlo do sploh niti do verbalnega spora med njima. Kje pa imel pištolo? To ni na posnetku videti, ampak sklepamo ali ima za pasom ali pa v vrečki, ki jo je prinesel s seboj. Nam je bilo rečeno, da gospod Rogel sicer dve birlji uporablja. Tako da zdaj je to možno, da bi on prišel v bolnišnico, verjetno ni bil več čas v roki. Ampak tam so neki varnostniki, ne? Na opodju. Ja, ne bil. A je bil kak varnost? Tega podatka vam ne morem, ne vem, res. Je imel res naboj in dodatne vrečke? Ne. Ta informacija ne držav? Ne. Zato pa je vzeti drugo poštovo, ne? Ja. Mislim, da je 8 ali 9, maksimalno 9 nabojev grejo to pištolo in teh 9 mislim, da smo vse locirali, kje so bili streljeni in kot rečeno prazna pištola z zaklepom v zadnjem položaju, da najde na, se pravi, na kraju umora policista. Kje se pa prodajajo te pištole, so pravičujem, da ne vedo sem, pa s kje bi on lahko to nabavil, pa za kakšen denar? Ja, gledajte, na črnem tržišču, saj še iz časov vojn na območjih bivše Jugoslavije tega orožja precej, tudi v zasebni lasti, tudi v lasti slovenskih državljanov in so tudi majhne cene takšnega orožja in je kar dosegljivo. Ne vem, sklepam na takšno pištolo bi že za 100 do 300 evrov lahko kupil. Kaj pa puško? Puško je, kot rečeno, Thompson, to je ena starejša izdelava puške, ki se je, mislim, da celo pred vojno uporabljala že v drugi svetovni vojni. No, mislim, da tudi cena te puške, mogoče bolj zgodovinsko vrednost, ne vem, ugibam med 400 in 700 evri, sklepam, da takšno puško. Torej, mene pa še to zanima, ko ste seveda zdaj tukaj se verjetno preiskovali tudi njegovo preteklost, kaj on počel zadnja leta? Razen, da bi spokojno, da je hodil do stilne, še kakšno posebnost? Ne, upravljamo vsemi občani, ki ga poznajo tudi razgovore v tem smislu, se pravi, da se ugotovi njegov preteklost in pa pač način življenja, vendar moram reči, da zelo skope podatke o njegovem življenju dobivamo. Dejansko vsi so ga poznali, pa noben nič ni vedel o njemu. A smem še eno vprašanje direktorja, ne vem, če so to stvari, ki se lahko povejo, mene zanima zdaj družina pokojnega, ne? Ali bo preskrbljeno za te otroke, kako je poskrbljeno za tiste, ki so žrtve nekega kaznivega dejanja na delovnem mestu, kako država pa to potem? Seveda to določa zakon organizacije in delo policije, ki je natančno določeno, kakšne pravice pripadajo ožjim sorodnikom oziroma tudi otrokom v tem primeru. Moram reči, da pokojni policist nima svojih otrok oziroma ni bil poročen, tako da vsaj po tej strani
je zadeva, moram reči, vsaj, vsaj malo blažja, no, če se lahko to, temu tako izrazim, ampak to v ničemer ne zmanjšuje tragičnih posledic za ubitim policistom. Pravice, ki izhajajo iz tega, so, da seveda policija pokrije tudi pogrebne stroške pokojnega policista, če je prišlo do smrti na delovnem mestu, organizira pogrebno slovesnost, seveda vse v dogovoru. Otrokom so, je zagotovljena štipendija do 27. leta. Možnost je koriščenja, govorimo za ožje družinske člane, možnost koriščenja počitniških zmogljivosti ministrstva za notranje zadeve, psihološka pomoč jim je ponujena in še podobne zadeve, ker je seveda vse predpisano v zakonu, katerega sem omenil. Je to prvi primer absolutno na policijski upravi? Če govorimo o policijski upravi Koper v prejšnjem obsegu, ja. Mislim, da. Pred leti je bil pa na območju policijske uprave Postojne, ki sicer spada pod območje naše policijske uprave, ubit policist s strani vojaške osebe v Postojni, v, seveda še v času skupne države. A lahko vprašam, kakšna je trenutno klima zdaj med delavci policije? Lejte, vsi so doživeli šok, ne? Ključno z mano. Jaz si samo želim, da to ne bo prehodo vplivalo na njihovo seveda počutje in delo, čeprav vsak tak dogodek pusti določene posledice. Zato pa zagotavljamo tem policistom psihološko pomoč. V bistvu je pa ne, da je še bilo to vredo, da ta dva policista iz Izole, da sta bila, da rekla, toliko prisedna, da ste se jo občina dela, ne? Se sta bila seveda vprašena, ne, da je storilec nevarno, ne? Da seveda razumeti je potrebno... Da se avto, ker vemo, da je pomankanje, kako če v policiji žal. Žal je pomankanje, sicer v nabavi je določeno število dodatnih neprobojnih jopičev, tako da bo zagotovljeno, da bo vsi policisti opremljeni, ampak intervencijska vozila imajo v prtljažniku neprobojne jopiče, prav iz tega namena, da se v takih kritičnih situacijah policisti predno grejo v blokado oziroma izvajanje teh nalog opremijo za zaščitnimi sredstvi in policisti so v tem primeru ravnali presebno. Moramo reči, vsi so bili opremljeni z neprobojnimi jopiči in neprobojnimi čeladami. Kljub temu, ne, tudi neprobojni jopič žal ne pokriva celega telesa in v tem primeru je prišlo do strelne poškodbe prav na mesto, kjer prihaja do stika neprobojnega jopiča, konec neprobojnega jopiča s telesom. Pokojni policist pa žal seveda ne, ni bil napoten na intervencijo, ampak je upravljal druge naloge in je bil seveda žrtev tega kaznivega dejanja, predvsem zaradi tega, ker se v tistem trenutku v uniformi pojavil na tem mestu, želel je pomagati in ni pa seveda vedel on, kaj se dejansko tam dogaja. Ampak verjetno ne moramo pričakovati, da bo se vsi policisti že čas, ne? Ker takih postopkov dnevno imate milijon, ne? Ja. Kako boljše... Prej sem lepo povedal, ne? Danes grem lahko jaz v, ne vem, v bolnico na obisk končni fazi, kogarkoli, ampak zbirati neka obvestila, pa sem v uniformi, pa pride do nekega nepredvidenega dogodka, pa zaradi tega, ker že z uniformo nakazujem na to, da sem policist, ne, sem lahko žrtev nekega dejanja, ker ima nekdo pri sebi svojo predstavo, da sem jaz njegov sovražnik z takega ali drugačnega namena. Datum 22. august, sicer za let 2014, ne? Pa potem imamo še IK, pa še na Dolenjskem, pa zdaj še vaši policisti. To je v bistvu kar zaskrbljujoče, v zadnjih 4 letih so pripravljeni svojo dolžnost umrli 4 policisti. Je možno kaj več narediti na neki sistemski ravni, ne samo, ni to mogoče vprašanje samo za vas, ne? Ampak ne vem. Kako zagotoviti večjo varnost policistom? Lejte, že veliko krat je poudarjeno to, da je policija v zadnjih letih zgubila na kakovosti opreme, lahko rečem vozil, ni se nabavljeno določenih zaščitnih sredstev, izključno iz razloga varčevanja, kar vam je poznano. Seveda ti varčevalni ukrepi so pripeljali tudi do tega, danes je bistveno manj, kot nas je sicer bilo v preteklih časih,
govorim o tem kadrovskem primanjkljaju in seveda vse to nekako tudi vpliva na te dogodke, ki se dogaja, ampak vsak primer je specifičen in vsak konkreten primer je potrebno analizirati in vsi primeri so bili analizirani, zakaj je prišlo do teh dogodkov z najhujšimi posledicami. Vsi si želimo, da do tega ne bi prihajalo in do tega ne bi prišlo, ker sem tudi prej sam povedal, namreč ponedeljek zjutraj sem še nekako upal ali pa celo v pogovoru z nekom izjavo, da si ne želim, da bi izgubili policista na tak tragičen način, tudi na območju policijske uprave Koper, pa ne glede, tudi v Republiki Sloveniji, pa se je slika po 3 uri žal obrnila v tej negativni smeri. Dejansko iz videonazornih posnetkov izhaja, da je prišel do strela neposredno, se pravi frontalno, v prsa policista. Sklepam, da pač gospa, ki sem tu sam spremljal te medije, da je pač v tistem adrenalinu napačno zaznala to dogajanje. Ne. Pa ne samo ona, no, saj prav pri rekonstrukciji dogajanja na tem hodniku med samim streljanjem zdravnika in policista smo imeli največ problemov, da bi dobili neko realno detaljnejšo sliko v samem dogajanju. Kar se tiče pa drugih nabojev, ja, še najmanj en naboj je bil izstreljen mimo zdravnika po hodniku in se je zagozdil v okvir tistih premičnih notranjih steklenih vrat, se pravi na koncu tega hodnika starega dela v bolnišnici. Je bila res zdravnika sestra? Ne. Ni bila. A lahko možete znači, da to se na samo hodniku dogajalo, ali bo vam bo? Na hodniku, ja. Na velikem prostoru, ne. Pa je res, da je še drugi avto bil prestreljen na parkirišču od kroga, da se... Ja, sicer detaljno vzaj okrog tega bom težko rezumiral. Vem pa, da vsaj en občan je prijavil isti ali naslednji dan, kolikor se spominjam, da je tudi sam imel prestrelino svojega vozila. To mislim, da je bilo povezano z dinamiko streljanja na parkirnem prostoru, kjer je bil osumljenec ustreljen. Ja, ker na nas je veliko, ne? Se sami nekaj se vrbalo, ali eden od spredih, neče je bilo dosti, zelo veliko sredstva, bilo več, ja? Samo govorim, da se je podalec sam sodil v avto, kako je to streljanje, se pravi, da je bilo veliko tega streljanja, ali ste mi se odpovedali, kako je to podalec? Ja. Na podlagi zbranih obvestil nakazuje se na to, ja, da je bil osumljen nekajkrat ustreljen strani obeh policistov, vendar ne v tolikšni meri, da bi tam na kraju neposredno umrl. In nakazuje se to, da si je pred smrtjo sam izstrelil en naboj v predel glave. S tem, da kršena preiskava vozila še ni zaključena, balistične preiskave se izvajajo in te bojo potem potrdile pač dinamiko tega streljanja. Streha je bila prestreljena? Ni bila prestreljena, se po mojem spominu, ne, z kraja ogleda. Je pa ena udrtina z notranje strani, ki nakazuje, da je bil en izmed metkov vertikalno ustreljen, se pravi iz položaja osumljenega v smeri strehe. Ni pa še to potrjeno, kot rečeno. Znalo bi biti tudi, da glede na to, da je bila uporabljena avtomatska puška strani policista, da bi lahko šlo tudi mogoče za odboj kakšnega izstreljenega naboja, ki bi povzročil takšno poškodbo na vozilu. Čakaj, Aljoša. Ja. Kaj drži, da so, da naj bi osumljenca opazili že dan prej v bolnišnici? Dejansko drži, ja. Zbiranje obvestil smo potrdili, da je osumljeni bil že pred prejšnjega dne v bolnišnici, ker je iskal istega lečečega zdravnika.
vendar na tisti dan na srečo je zdravnik bil še na koriščenju, koliko je mi znano, letnega dopusta in je nastopil prav v ponedeljek službo. Torej, v nedeljo je bil. S kamerami tega niste mogli? Dan prej, ja. Nedelj. Prosim? Prosim? S kamerami niste mogli potrediti tega? Za video nadzorom? Preiskava video posnetka se še vedno izvaja. Trenutno smo pregledali posnetke, ki se navezujejo na notranje dogajanje. Gre za en obširen sistem video nadzornega sistema, mislim, da je preko 80 kamer in je en kar precej tega materijala za pregledati. Njegovo zdravstveno stanje, ki mora vsi se zdravnike vprašati, ali kazalo, da je neozdravljivo bolezen? Tega pa ne bi znal opredeliti. Mogoče še sam napisal, torej zdravstven stanje policaja, ki je preživljajo izven smrti. Ja, ja, izven smrti. Stabilno. Sicer trenutno še ne morem sicer še govoriti, ampak zaradi tega, ker je tako uskrbljen, da ima pač ovirane dihalne poti in ne more govoriti. Krogla je bila najdena, je pa res, da je bila krogla zelo blizu srca, tako da je, ja, ne vem, kako bi vam odgovoril. Ne. Blizu srca, zelo blizu, zelo kritično. Če nekaj vprašanje, da se kaj mogoče, se več je biti še teraz pogledali te podatke. Z nekaj dni bo verjetno končana sedijo konstrukcija, ne? Še se bi mogoče poznalo, če bi se lahko vse posredovali, da ne bi še bi človek bil pod kakšnim vplivom, mislim ta Gregorič, če bi bil pod vplivom kakšne substanca, če bi bil presemen, ne bi bil presemen, če bi bil, ne vem, politiran stanje, ne bi bil vse končana. Če nam boste lahko dali te podatke, ne? Mislim, da takšnih detaljev ne bomo mogli znašati, sicer bo pa o tem obveščeno okroženo državno tožilstvo oziroma preiskovalni sodnik, ki je odredil tudi odvzem telesnih tekočin in analizo na morebitne psihoaktivne zdravila, mamila oziroma alkohol. Ja. Zdaj, bolj... Sem še eno vprašanje. Dalje Grigorič, ki se je potem tudi nekaj domnevalo, da je bil dober strelec, ne vem, kaj... Zdaj, se bolj kaže, da je bilo naključe, da je policista počakalo že nekaj, da se je ustrelil, pa tega tukaj ne, ampak imate kakšne podatke, da je on kdaj nekaj streljal, na kakem strelišču ali ne? Saj tekom preiskave do teh podatkov nismo prišli. To pa, da bi bil, ko je bil redeni sestavi policije v 80-ih letih, še od takrat tako dobro streljal, je pa lahko sem domneva, ne? Lahko domnevamo, to bi bilo bolj... Težko, no? Razen če je v mestnem času aktivno treniral streljanje, čemer pa... Tako so bili bližinski streli, ne? Ampak, a je bilo po oceni tega, kako so nastale te poškodbe, kakšne so, po vaši oceni, ki se na to spoznate, je bil to dober strelec ali imel pač srečo, da je zdaj posvede bližine? Težko komentiram, to je bil dober strelec in ne. Dejstvo je, da je v prvem primeru, ko je streljal na zdravnika, streljal iz neposredne bližine. V drugem primeru, na prvega policista, ki ga meril, je streljal iz razdalje 1 do 2 metra. In v tretjem primeru pa glih tako, ko je policist pristopil do njegovega vozila. Ne? Ampak v vseh treh primerih je on streljal v predel srca. Ne? Mislim, že težko pomisliš, kaj je leva, kje je srce, kot ja, srce. Trdim pa lahko, da je šlo nesporno za hladnokrvno osebo, ki je bila pripravljena ta dan moriti in biti ustreljena oziroma ubita. Policist je njemu postopil k avtu na njegovem oknu ali na sovoznikovem oknu? Mislim, da na njegove strani. Voznikovo okno je bilo odprto in na tej strani je prišlo tudi do ranjenja. Zdaj, še se iz slovenske novice, ne za psihično je držav spremljeno, lahko je probala. To že si še slovenske prijezne držav. Škaj, že za psihične države je bilo nikoli probala tako zdravniško, naprimer, kaj psihično je večer, da je gotovljeno. Ne moti podatko, treba zdravstvo. Dobro, jaz predlagam kaj, da počasi zaključimo, če še kaj rabimo, lahko ven in še kaj rečemo. Hvala lepa in nasvidenje. Jaz sem tudi dobro.